gospodje, i zdaj, samo za vas, velike plesne zvezde našega hotela, Penthouse 7! Everything's loud, nothing is forbidden, cool. But here love is loud, wafting through the big, big cloud. Bob Guccione je človek, ki je prišel verjetno po nekem čudnem naključju v Jugoslavijo, predstavljal si, da na Brione srečal Tita in mu predstavil neverjetno idejo, da bi na otoku Krku zgradil hotel, ki bi bil en resen, hedonističen odgovor problemom hladne vojne. Ker je Jugoslavija s tem kompleksom postala resnično privlačna točka za najnaprednejše ljudi in celo za tiste, ki niso napredni. V srednjem delu odigramo del, ki mu mi rečemo matura oziroma ki ponazarja našo maturo, ponazarja leto 95-96, ko je bila Slovenija nova država v času, v katerem smo vsi pričakovali, da je vse mogoče. In to se hkrati poklaplja z našim časom tega prehoda v odraslost, tega ride pasaža, prav prehoda v to, da boš lahko naredil karkoli, da lahko postaneš karkoli, da je to v bistvu neko obdobje, ki je zelo inspirativno. No, moj cilj je, da bi do 40. leta dobil Oskarja. Sem pa za drugo izbiro napisal socialna pedagogika. V zadnjem delu predstave, to je tretji del, igramo kviz, kar je sicer samo en okvir. V resnici igramo čas danes, se pravi sedanjost. Kviz, zakaj kviz? Kviz zato, ker je življenje na nek način vedno neke vrste tekmovanje. In pa seveda je to neposredno povezano z samim našim delom, profesionalizmom kot igralci, umetniki. Star sem 35 let. 36. Ampak počuti se starega. Najprej veste, o čem govorim. Potrebujem drugo življenje, drugo okolje, drugačne okoliščine. Ne vem, zakaj bi bilo to slabo želeti si česa takega, drugačne okoliščine.